Ali so Slovenci res prišli v Evropo šele v 6. stoletju? Ali pa so bili tukaj zapisani že 1000 let prej, pod drugim imenom? Antični pisci so opisovali ljudstvo, ki se pojavlja po vsej Evropi, vedno z istim imenom. Ime, ki ni izginilo, ime, ki se ponavlja. To ni zgodba o preselitvi, to je zgodba o kontinuiteti. V tem dokumentarcu bomo sledili virom od antike do srednjega veka in razkrili, kako so Slovence skozi stoletja imenovali drugi in zakaj to danes skoraj nihče več ne omenja. Prva zanesljiva sporočila v Slovenih onstran meje rimske države pri grških in latinskih piscih po mnenju večine analiziranih avtorjev izvirajo iz 1. in 2. stoletja našega štetja. Plinij starejši, ki je umrl leta 79, in največji antični zemljepisec Ptolemaj, ki je umrl okrog leta 178, sta pripovedovala o Venedih, ki žive ob Visli oziroma ob vsem Venetskem zalivu, ob južnem obrežju Baltskega morja oziroma ob Venetskem morju. Zgodovinar Tacit v svojem opisu Germanije iz leta 98 pa ni vedel, ali naj prišteje Venete k Germanom ali k nomadskim Sarmatom. Vsi trije antični pisci so za Slovene uporabljali ime Veneti oziroma Venedi. Z imenom Venedi so Germani imenovali Slovene v celoti, kot obče ime oziroma ime roda, genusa, ali pa kot posamezna slovenska plemena ali ljudstva, Venden, Vinades, Vindiše, v pomenu vrste oziroma species. Že v začetku našega štetja so bili Sloveni po mnenju teh piscev zelo veliko ljudstvo. Številni avtorji, med njimi tudi največji slovenski zgodovinar 20. stoletja, profesor Bogo Grafenauer, so v svojih delih enačili Venete, Venede, Vinde in Slovene, Slovence. Naše domače ime Sloveniji je precej blizu imena Suavenoj, ki ga je v 2. stoletju našega štetja zapisal Ptolemaj. Poleg tega je ime Sloveniji izrecno zapisano v slovenskih jezikih v 9. stoletju in pozneje. Na zemljevidu Tabula Peutingeriana je bilo severno od antične Dacije, današnje zahodne Romunije, imenovano ljudstvo Venadi Sarmati. Venedi pa so bili navedeni tudi severno od ustja Donave med Donavo in Dnestrom. Tako so menili Šafarik, Trstenjak, Državin, Grafenauer, Sedov in drugi. Tabula Peutingeriana predstavlja predelavo zemljevida sveta, ki ga je v času cesarja Avgusta sestavil njegov prijatelj Vipsanius Agripa na začetku našega štetja. Obdelava omenjenega zemljevida naj bi bila izvedena v 3. stoletju našega štetja po nekem Kastoriju z namenom sestaviti tabele vojaških cest v rimskem cesarstvu. Spominski kovanec ali medalja cesarja Voluzijana Augusta iz 3. stoletja, natančneje iz leta 253, dokazuje, da je med imeni sosednjih plemen v grščini in latinščini izrecno omenjeno ime vendskega naroda. Avtokratskemu cesarju Vandalov, Fincev, Galindev, Vendov, Volusijanu Augustusu. Cesar Volusijan je naštete rodove in plemena, med njimi tudi Vende, s pomočjo vojskovodje Emilijana premagal in izgnal iz rimskih dežel. Vendi, Vindi ali Slovenci so se v 3. stoletju očitno bojevali z Rimljani pri reki Donavi.
Marcijan Heraklitski, grški geograf, ki je živel v 4. stoletju, je pisal o Sarmatiji, v kateri naj bi živelo 56 narodov, med njimi tudi Venedi. Najpomembnejši zaliv v njej pa se je imenoval Vindski zaliv oziroma Venetski zaliv ali Vendski zaliv. Sveti Martin iz Tursa je v prvi polovici 4. stoletja omenjal Slovene oziroma Sklavi v Panoniji, kjer je bil rojen tudi sam. Psevdo-Kesari, vir iz konca 4. ali začetka 5. stoletja, je nedvoumno imenoval Slovene oziroma Sklavenoj in zapisal, da so tedaj prebivali ob Podonavcih ali Fisonitih na levem bregu reke Donave. Armenec Mojzes Horenski je pred letom 482 omenjal 25 rodov Slovenov v Trakiji, obenem pa tudi, da so se tja priselili Bulgaro-Vendi, kar je možno razumeti kot Volgaro-Slovene, oziroma Slovene, ki so se tja priselili iz območja ob reki Volgi. Tudi Jordanes je Slovene omenjal že v 4. stoletju. Svoje delo je res pisal okoli leta 550, a je v njem priznaval slovensko pleme pod imenom Vinidov, Venedov, Venetov, ki jih je med letoma 332 in 350 v okrutni vojni premagal in preganjal gotski kralj Ermanarik. Od vojne cesarja Voluzijana s starimi Venedi in njihovimi spremljevalci do bitk Slovenov z Goti vladajočega Ermenarika je minilo le kakšnih 100 let. Ne obstajajo nobeni zgodovinski viri ali podatki, da bi se v teh 100 letih rodovi ali plemena Venedov kamorkoli preselila oziroma odselila. Zato je edini logičen sklep, da so Venedi oziroma Veneti Plinija, Tacita, Ptolemaja in Voluzijana ter Vinidi, Venedi, Veneti, Jordanesa en in isti rod. Očigledno torej Sloveni. Slovenskost Jordanesovih Vinidov je očitna in je zdravo pametjo ni mogoče zanikati. Takšnega mnenja so bili tudi Naruševic, Karamzin, Surovjetski in drugi. Med Nemci pa Schlözer, Gebardi, Manert, Bule, Wilhelm, Luden, Voigt in drugi. Dvomiti v istovetnosti izvora jezika in navad teh dveh ljudstev, starih Venedov oziroma Venetov in novejših Vindov, torej Slovenov, je po vsem tem vedenju napačno in nesmiselno. Proti istovetnosti starih Venedov, Venetov, Vinidov in Vindov ali Vendov oziroma Slovenov, Slovencev, Jordanesa je nastopil sam oče Slovanov, Čeh in vatikanski vojak, jezuit Josef Dobrovski. Razglasili so ga za glas preroka in avtokrata na področju slovenske zgodovine in jezikoslovja. Pod njegovim okriljem in zastavo so z eno samo potezo uničili vso starodavnost Slovenov v Evropi. Antični Venedi oziroma Veneti so enkrat postali Kelti, enkrat Germani, enkrat Litovci, enkrat Čudi, Slovene, po Dobrovskem Slovane pa so razglasili za nov mongolski narod, ki naj bi prispel v Evropo šele v 5. stoletju. Poleg Dobrovskega pri tem zavzemajo vodilno mesto Nemci, Schütz, Parrot in Haling. Tudi Prokopij Cezarejski, ki je svoje delo napisal sredi 6. stoletja, je Slovene omenjal že v 5. stoletju. Njegova pripoved o vrnitvi Herulov na Dansko in v Skandinavijo leta 495 namreč jasno kaže, da je bilo območje poznejših dežel Češka in Moravska ter vzhodnih delov Germanije ob Visli proti Labi in Zali že pred koncem 5. stoletja naseljeno Sloveni, Slovenci.
O tem, da so Sloveni v 3. in 4. ali najpozneje v 5. stoletju živeli na levi obali reke Donave, Istra ali mitične rajske reke Fison, imamo torej neposredne zapise vsaj 5 avtorjev: svetega Martina iz Tursa, Psevdo Kesarija, Mojzesa Horenskega, Jordanesa in Prokopija. Vez med temi avtorji in starimi antičnimi pisci Ptolemajem, Plinijem, Tacitom in Starbonom predstavljajo Marcianus Heraklitski, kovanec ali medalja cesarja Voluzijana in tabula Peutingerijana. Posebej izpostavljamo za Slovene, Slovence in Slovene, Slovake izjemno škodljivo početje očeta Slovanov, jezuita Josefa Dobrovskega. V češko slovstvo, posledično pa tudi v slovensko, slovaško in nazadnje še naše slovensko slovstvo, je vpeljal novo ime Slovani, s katerim so postopoma zamenjali naše staro domače izvirno zgodovinsko ime Sloveni. Namerno je pomešal staro ime Sloveni z novimi imeni Slovani, Slavjani in Slaveni, čeprav je povsem jasno, da je pravo, izvirno in zgodovinsko ime zgolj ime Sloveni. Zapisal je, da naj bi bili Prokopjevi spori dejansko Srbi. To pa naj bi bilo staro domače obče ime vseh Slovenov, po njegovem Slovanu. Drži, da se mu je tedaj po njegovih lastnih besedah to zgolj zdelo, a danes je za številne Srbe to postalo neovrgljivo dejstvo, kaj je res, pa jih ne zanima. Stare Venete, Vende, Vinde je razglasil za izvorno nemško ljudstvo, zato naj Plinjevi Venedi ne bi imeli ničesar skupnega z Jordanesovimi Venedi, čeprav je slednji Venede oziroma Venete jasno imenoval Sloveni. Za začetnika slovenskega, po njegovem slovanskega slovstva v 9. stoletju, v obdobju Cirila in Metoda, je določil starobolgarski jezik, namesto slovenskega jezika, kot se je tedaj jezik dejansko imenoval. Namerno in načrtno je uveljavljal ter širil zmotno in napačno prepričanje, da so se Sloveni, Slaven, sam je uporabljal napačno anahronistično ime Slovani, pod tem imenom v zgodovini prvič pojavili na začetku 6. stoletja pri Prokopiju in Jordanesu. Zakaj so nam tisti, ki razlagajo, da so Slovani prišli v naše kraje šele v 6. in 7. stoletju izza Karpatov, zgoraj opisanih jasnih dejstev ne povedo in o tem raje molčijo? Zato, ker 1000-krat ponovljena laž naposled postane resnica. A tudi za takšno resnico se naposled, slej ko prej, vendarle izkaže, kaj je res in kaj ne. Skoraj vsi narodi od skandinavskega polotoka, celo od Islandije prek celotne stare in sodobne Nemčije do transilvanskih gora na vzhodu, kjer so nekoč živeli keltski bastarni in pevcini, imenujejo Slovence kjerkoli mejijo nanje s splošnim imenom Vindi, Vendi. Vinden, Venden, Vindiše, Binden, Benden, Bindiše. Dokaz za to trditev predstavljajo tudi starodavne narodne legende in pesmi skandinavskih skaldov, nešteta imena vasi, naselij v Nemčiji in po celotnem avstrijskem cesarstvu, poimenovanih po nekdanjih slovenskih, pozneje iztrebljenih prebivalcih z imenom Vindiš, pa tudi današnji jeziki, običaji in izročila. V skandinavskih narodnih pesmih in govorih, ki so ohranjeni na otoku Islandiji in segajo deloma vsaj v 1. do 4. stoletje po Kristusu, so zelo pogosto omenjeni Sloveni v soseščini drugih severnih narodov, Jotunov ali Čudov, Asov ali Alanov. Čudi so bili prebivalci območij severovzhodne Evrope,
predvsem današnje Estonije, Finske in severozahodne Rusije. V zgodovinskih virih je ta izraz opisoval ugro-finska plemena, vključujoč Estonce, Vodiče, Livone in prebivalce Finske. Čudi so bili omenjeni v starodavnih ruskih kronikah, kjer so jih opisovali kot sosede Rusov in Slovenov ter skandinavskih ljudstev. V povesti vremenih let se čudi ob Slovenih in Varjagih omenjajo v povezavi z ustanovitvijo Kijevske Rusije. Čudi ali Estonci in Finci Slovene še danes imenujejo Vani, njihovo deželo Vanaheimr, reko, ki jo namaka in se izliva v Črno morje, Vanaquisl. Jezikoslovcem je dobro znano, da je ime Vanov nastalo iz imena Vendov z izpadom soglasnika D, kar je splošno znano tako v skandinavščini kot v čudskem jeziku. Tudi drugi skandinavski spomeniki omenjajo spise in pesmi Slovenov, ki jih imenujejo Vendarunir. Starodavni Nizozemci so Slovene prav tako imenovali Vendi, Vindi in njihovo deželo Vindišland, Slovenija. To je omenjeno v letopisu Egerika Beniga, ki je umrl leta 1562, in Kaspara van den Ende v Gazofilake iz leta 1654. Tudi Danci namesto latinske besede slavi uporabljajo ime Vendi, naprimer Duk Vende, to je Dux Slavonicus, kar pomeni vojvod slovenski. Stari Sloveni so bili pod imenom Veneti znani že narodu keltskega plemena. Kelti oziroma Galci so v 3. do 2. stoletju pred Kristusom zasedali ogromno ozemlje, z ene strani od Visle, z druge pa skozi spodnjo Donavo vse do Dnestra. Na tem velikem območju še danes živijo prav slovenski narodi, od Poljakov preko Slovenov oziroma Slovakov in Slovenov oziroma Slovencev do Bolgarov. Kelti so bili že pred našim štetjem marsikje v sosedstvu in v stiku z narodi slovenskega plemena, ki so jih delno zatirali, delno pa izrinili iz njihove domovine. Dokaz za to so tudi nekatere v slovenščini ohranjene besede iz keltskega jezika, naprimer balvan, čotar, brake, tin, skala, tarča, paveza, bane, Nikakor ni verjetno, pravzaprav je celo nemogoče, da bi sosednji Nemci, če bi bili prvotni Venedi ob Visli in Baltskem morju, kakor hočejo dokazati, res nemškega rodu, po njihovi odstranitvi in po domnevnem prihodu slovenskega ljudstva v iste kraje tega imenovali z istim nemškim imenom Venedi. Če bi šlo res za novo ljudstvo, bi vsekakor prepoznali, da ne gre za njihove sorodnike oziroma krvne sorodnike, ter jih zagotovo ne bi razglasili za ljudstvo istega izvora in jezika, pa tudi imenovali jih ne bi enako. Poleg tega so ime Vindi ali Vendi dala Slovenom tudi ljudstva čudskega, keltskega in posebno litovskega plemena. Čudi, za Nemce Finci, so bili od nekdaj v severnih državah Evrope sosedje ljudstev slovenskega plemena. O starodavnosti Fincev v Evropi ni nobenega dvoma, saj so njihovo ime poznali že rimski pisci, Tacit, Ptolomej in tako dalje. Staronorveško Vane in finsko Vene nedvomno ni nič drugega kot germansko Vende, Vinde. Gre za ime enega in istega ljudstva v dveh oblikah. Stari Sloveni so bili pod imenom Veneti znani že narodu keltskega plemena. Kelti oziroma Galci so v 3. do 2. stoletju pred Kristusom zasedali ogromno ozemlje, z ene strani od Visle, z druge pa skozi spodnjo Donavo vse do Dnestra. Na tem velikem območju še danes živijo prav slovenski narodi, od Poljakov preko Slovenov oziroma Slovakov in Slovenov oziroma Slovencev do Bolgarov. Kelti so bili že pred našim štetjem marsikje v sosedstvu in v stiku z narodi slovenskega plemena, ki so jih delno zatirali, delno pa izrinili iz njihove domovine.
Dokaz za to so tudi nekatere v slovenščini ohranjene besede iz keltskega jezika, naprimer balvan, čotar, brake, tin, skala, tarča, paveza, bane, palica in tako dalje. Pa tudi nam dostopno staro narodno izročilo v najstarejših slovenskih letopisih, ki govori o izgonu podonavskih Slovenov iz njihove domovine strani Vlahov. Prav tako tudi pomenljivo ime Vlah, ki je ne le starodavno oblikovano po domačem in izvirnem imenu Gal ali Val, marveč se nanaša tudi na Galce v Italiji, ki so včasih prebivali na njenem severu. Ti Kelti, Galci ali Vlahi so tudi imenovali naše prednike z občim imenom Veneti, v čemer jasno pričata imena jadranskih in armoriških Venetov, naseljenih deloma v sosedstvu, deloma pa med samimi Galci, pa tudi imena nekaterih slovenskih mest, ki so se nahajala v bližini keltskih naselbin, naprimer Vindobona, Vindonisa, Vindana, Vindilis in tako dalje. Ime Venda uporabljajo za Slovene tudi ljudje litovskega plemena, tako Latvici kot Litovci. Sosedje Slovenov in nasplošno tujci, ki so stoletja poznali Slovene pod starim imenom Veneti oziroma Venedi, niso imeli nikakršnega razloga spreminjati že uveljavljenega in znanega imena v njim novo ime. Čeprav je bilo ime Sloveniji lastno občo ime slovenskih plemen, so v svojih jezikih uporabljali svoje lastno ime zanje. To je enako primeru, ko Slovenci in ostali slovenski narodi ne spreminjamo starega imena Nemci v ime Deutscheri, ki bi bilo oblikovano po nemški lastni obliki. Zgodovinar hrvaškega porekla Jakov Bačić je leta 1983 doktoriral iz filozofije na priznani ameriški univerzi Columbia University, njegov mentor pa je bil Slovenec, profesor Rado L. Lenček. Naslov doktorske dizertacije je The Emergence of the Sklabenoi, Slavs, Their Arrival on the Balkan Peninsula and the Role of the Avars in these events. Revised Concepts in a New Perspective. Dognan v zvezi z njegovim doktoratom pri slovenskih zgodovinarjih ni moč zaslediti, čeprav je od tega minilo že več kot 40 let. Njegova razlaga z zgodnje slovenske zgodovine je bistveno drugačna od tistih, ki nam jih prodajajo v šolah. Ob prehodu iz 5. v 6. stoletje se je v zgodovinskih virih pojavilo ljudstvo. Ljudstvo, katerega ime je bilo zabeleženo v grških in latinskih virih iz sredine 6. stoletja kot Sklabenoi in Sklaveni. Bili so bojevita rasa, sovražni do rimskega in krščanskega načina življenja, silno neodvisni in svobodoljubni, željni in sposobni izvajati obsežne vojaške in politične načrte osvajanja in izgradnje države. Njihova zgodovinsko izpričana domovina se je v 6. stoletju raztezala od Novija Dunuma pri današnji Ljubljani in Murskega jezera pri današnjem Oseku na jugu, do izvira reke Visle na severu in do reke Dnester na vzhodu. Sredi 6. stoletja se je z izrazom Slovenija, v virih Sklabenija, označevalo konkretno območje oziroma državo naseljeno Sloveniji. Obsegala je približno sodobno severno Hrvaško, vključno Slavonijo, Republiko Slovenijo, Podonavsko Madžarsko, Slovaško oziroma Slovensko republiko, Južno Poljsko ter dele zahodne Ukrajine in zahodne Romunije. Južne in zahodne meje tedanje Slovenije so bile takrat jasno in ostro določene po narodnosti in veri. Zgodnji pisni viri nam omogočajo začrtati širjenje Slovenov in Slovenije proti jugu in zahodu.
Do začetka vladavine cesarja Heraklija, leta 610 do 641 je vladal, so slovenske vojske vzhodnim Rimljanom odvzele večino prefekture Ilirik in delež škofije Trakije, predtem pa so utrdile svoj nadzor nad Panonijo, Norikom in Dalmacijo, oziroma vso škofijo Ilirik, razen Retije. Še sredi 10. stoletja je Konstantin Porfirogenet vedel za to širjenje Slovenije proti jugu, ko je kot Veliko Hrvaško, Veliko Moravsko in Belo Srbijo pravilno označil ozemlje stare Slovenije, Slavia proprie dicta, iz katere so se širili staroplaninski Sloveni. Od 7. stoletja številni pisci omenjajo in opisujejo Slovenijo Terra Sclavorum, Sklabenija. Ta dežela se je raztezala od okolice Carigrada, danes Istanbula, Soluna, Aten, Korinta, Patrasa, Drača in Ogleja, vzdolž reke Soče do reke Aniže, proti severu do rek Zale in Labe, ter končno do severnega in Veneckega ali Baltskega morja. Severne in vzhodne meje Slovenov so ostale nejasne, dokler jih ni opisala ruska primarna kronika, povest vremenih let in opredelila Kijevska Rusija. Vse naše znanje o preseljevanju Slovenov kot ljudstva izhaja iz meniha Nestorja in drugih severno-srednjeveških slovenskih piscev. Vsi ti viri govorijo o ljudskem preseljevanju ali vandranju slovenskih plemen od juga proti severu iz starodavne Slovenije, Slavia Antika, v Podonavju do sodobne Poljske in Rusije. To se je moralo zgoditi na začetku našega štetja, ko so Avgustove vojske drle in osvojile in zasužnile domorodna ljudstva v Donavskem bazenu, kar je povzročilo selitev prebivalstva proti severu. Ni nobenih pisnih dokazov, na podlagi katerih bi si lahko predstavljali selitev slovenskih plemen v obratni smeri, iz severovzhoda na jugozahod, iz Venedije in Antije v starodavno Slovenijo. Domnevna selitev slovenskih plemen izza Karpatov v Podonavje in od tam na staroplaninski polotok nima podlage v virih in je ni mogoče potrditi ne jezikoslovno, ne arheološko. Način, na katerega so Sloveni od Rimljanov osvojili staro planino, ki jo danes imenujemo s turškim imenom Balkanski polotok in ga priključili svoji podonavski Sloveniji, je podoben tistemu, na katerega so Rimljani nekaj stoletij prej osvojili isto območje od njegovih domorodnih prebivalcev in ga priključili svojemu imperiju. Tudi vse druge stare srednjeveške kronike, ne samo povest vremenih let, nedvomno postavljajo pradomovino Slovenov v Panonijo. V najstarejši poljski kroniki Gala Anonima, napisani med letoma 1112 in 1116, je severni del Slovenije imenovan Poljska. Vincent Kadlubek, krakovski nadškof in avtor poljske zgodovine Historia Apolonika, nastala okrog leta 1200, je v njej jasno opredelil najstarejše slovenske naselbine v Panoniji in v poznejši Bolgariji v obdobju pred našim štetjem. Opisoval je ljudska izročila v navalu Vlahov in o bitkah domorodnih Slovenov s prišleki. Nazadnje so se Sloveni in Vlahi med seboj pomirili in si razdelili številne evropske dežele. Vlahi so dobili celotno Grčijo, Sloveni pa obširen prostor od Bolgarije do Korotana ter severne dežele od Danske do Rusije. Vso to ozemlje je Kadlubek prikazal kot ogromno državo, veliko kot rimsko cesarstvo. V uspešnih vojnah z Rimljani so gospodarji slovenske države zavzemali rimska mesta ter tudi porazili Aleksandra Makedonskega, Julija Cezarja in druge rimljanske vojskovodje. Tudi Boguhval, krakovski kanonik in poznejši poznanski škof,
avtor kronike Poljske, kronika Polonika, napisane v prvi polovici 13. stoletja, govori o razselitvi Slovenov iz Podonavja oziroma iz Panonije. V eni izmed različic rokopisov kronike je za praočeta vseh Slovenov označen Pan, čigar sinovi Leh, Rus in Čeh so vodili selitve Slovenov na Poljsko, v Rusijo in na Češko. Sloveni so se torej selili iz svoje domovine ob Donavi, v Noriku in Iliriku oziroma Stari planini ali kakor ji pravimo Balkan danes, na sever, vzhod in severovzhod, ne pa obratno, kot nas danes učijo v šolah. Bogu hval je tudi izrecno navedel naslednje. V najstarejših rokopisih je zapisano, da je Panonija mati in izvor vseh slovenskih narodov. Enaka trditev je zapisana tudi v veliki kroniki oziroma v kroniki Magni s polnim naslovom Dolga kronika ali kronika Velikopoljske ali Lehitske iz 14. stoletja. Pa tudi v letopisih ali kronikah slavnega kraljestva Poljske Annales Seukroniki in Kliti Regni Polonije, ki jih je napisal Jan Dlugoš pred letom 1480. Leta 538 so v naše kraje, prav v Panonijo, prišli Obri ali Avari. Pod svojim Kaganom Bajanom so poskušali pobrati davek od Slovenov, ki jim je tedaj vladal kralj Dobreta, Laurentius. Prej omenjeni zgodovinar Jakov Bačič je dokazal, da je bilo Dobretovo kraljestvo Slovenija zahodno od Puste med Tiso in Donavo. Po njegovih raziskavah je bila ob Blatnjem jezeru oziroma izlivu reke Zale v Malo Blatensko jezero, kjer je pozneje bilo tudi središče države vojvodov Pribine in Koclja. Slovenski kralj ali veliki knez Dobreta je obrskim odposlancem, ki so od njega zahtevali plačilo davka, odvrnil: "Kdo je torej ta izmed ljudi, ki se greje na sončevi svetlobi, ki bo pokoril našo moč? Navajeni smo namreč, da vladamo tujcem in ne drugi nam. V to smo prepričani, dokler bo vojn in mečev." Še danes smo Sloveni doma tudi v Panoniji, medtem ko Obrov že več kot 1000 let ni. Toda to je le del širše zgodbe. Vsa ta vprašanja, od antičnih zapisov do pomena imen, ki se pojavljajo po Evropi, so podrobno zbrana in razložena v knjigi Slovenci v antiki Rimsko-slovenske vojne. Na podlagi antičnih virov, kronik in primerjav odpira širšo sliko, ki presega okvir enega dokumentarca. Povezava do knjige je v opisu in v komentarjih. Zdaj pa nadaljujemo tam, kjer se zgodba zares zaplete. Venete oziroma Enetoj ali Henetoj so poznali in opisovali že Herodot, Pompon Mela, Polibi, Livi, Strabon, Plini, Tacit, Curti, Ptolomej, Velej, Florus in drugi antični pisci pred našim štetjem in v začetku našega štetja. Zgodovinar Herodot je v 5. stoletju pred našim štetjem pisal o ilirskih venetih, o venetih v spodnjem toku reke Donave ter o venetih na območju severnega Jadrana. Meje ilirskih venetov so se po njegovem raztezale od reke Donave do venetov ob Jadranu, torej čez vso staro planino. Polibi je v 2. stoletju pred našim štetjem med opisom dogodkov od leta 219 do 146 pred našim štetjem opisal Venete in njihovo deželo sledeče. Deželo do Jadranskega morja pa je obvladovalo drugo, zelo staro ljudstvo z imenom Veneti. Govorijo drugačen jezik kakor Kelti, a se od njih le malo razlikujejo po navadah in noši.
Julij Cezar je v 1. stoletju pred našim štetjem poročal o Venetih v Bretaniji ali Armoriki ob obali Atlantskega morja. O bretanskih Venetih je pisal v 3. knjigi Debelo Gallico: ta država ali skupnost, civitatis, ima daleč največji vpliv med vsemi obalnimi območji, ker imajo Veneti največ ladij, s katerimi so navajeni pluti v Britanijo in ker prekašajo ostale v znanju in izkušnjah pomorskih zadev. Poleg tega, ker je morje zelo razburkano in odprto z le nekaj pristanišči, ki jih nadzorujejo sami, so skoraj vsi, ki uporabljajo to morje, njihovi tributarni oziroma plačevalci davka. Veneti so torej dokazano živeli v raznih predelih srednje Evrope že več 100 let pred našim štetjem. O tem ni nikakršnega dvoma. Od obdobja okrog 600 let pred Kristusom noben pomemben narod ni mogel prodreti v Evropo z vzhoda brez pomembnih pretresov in brez da bi posebej opozoril nase. Številne grške naselbine ob Pontu, Meutidi in v notranjosti Skitije, ki so trgovale daleč na vzhodu in severu, bi morale biti priče vsem spremembam in nemirom. Toda iste Masagete, Skite, Sarmate, Budine, Gelone, Esedone, Melanhlene in druge, ki so v času Herodota in Aleksandrovih pohodov sedeli od Kaspijskega jezera in Kavkaza do Boristena, so pozneje na svojih mestih našli Pomponi, Mela, Plini, Strabon in drugi avtorji iz 1. stoletja našega štetja. Dokler so našteti narodi zasedali vsa ta območja, se noben drug narod brez glasnih nemirov in hkratnih poročil iz Azije ni mogel prebiti v Evropo. Selitev tako številčnega naroda, kot so bili Veneti oziroma Venedi, bi morala biti enako glasna in enako strašna kot poznejši pohodi Hunov in Džingiskanovih Mongolov in Tatarov. Ker ni nobenega sledu ali podrobnosti, da bi Veneti oziroma Venedi od omenjene dobe lahko prišli v Evropo, moramo zatrdno sklepati, da so že dolgo časa živeli na tem delu sveta in da so bili med njenimi prastarimi prebivalci. Tudi o domnevnem prihodu Slovenov v obdobju 5. in 6. stoletja v Podonavje in srednjo Evropo ni nobenih znanih zgodovinskih podatkov. Prav tako ne o tem, da bi naj Sloveni na velikanskem srednjeevropskem ozemlju zamenjali veliko ljudstvo Venetov. Navedbe antičnih avtorjev, da so bili Veneti ali Venedi velik narod, se povsem ujemajo s poznejšim pisanjem zgodovinarjev o Slovenih, ki so prav tako bili velik narod oziroma zelo veliko ljudstvo. Ujemajo se tudi njihova bivališča, kar bi bilo nemogoče, če ne bi šlo za eno in isto prebivalstvo. Ni mogoče, da bi velik narod preprosto izginil brez sledu, prav na njegovih bivališčih pa bi se nenadoma in brez kakršnih koli poročil o tem pojavil nov, velik narod. Pomembno je prepoznati sorodnost med baltskimi, armoriškimi, jadranskimi in ilirskimi Veneti, kar je profesor Koncen že davno utemeljil z naslednjimi besedami. Trgovina z jantarjem pa jasno osvetljuje poreklo Venetov. Le sorodno ljudstvo je lahko iz tako velike daljave vzdrževalo tako tesne povezave. Profesor Koncen je o poreklu in sorodnosti Slovenov jasno zapisal, da niso bili Kelti, marveč Sloveni. Še več, povsem jasno jih je opredelil kot Slovence, Slovenen, v pomenu species oziroma vrste, pri čemer je poudaril, da je šlo nekdaj za veliko slovensko pleme, des großen Slovenenstames. Slovenci oziroma Veneti so bili že davno pred našim štetjem glavni trgovci z jantarjem, ki so obvladovali jantarsko pot od Venetskega morja, danes Baltskega morja na severu, do Venetskega zaliva oziroma Tržaškega zaliva ter naprej do Grčije. Ko so v te kraje vdrli Kelti in v silovitem naletu preplavili, premagali, zatirali in delno uničili, delno pregnali miroljubne donavske Slovene,
je moralo tudi pri jadranskih venetih trgovanje z jantarjem doživeti prekinitev, vendar pa ni nikoli povsem prenehalo, le težje ga je bilo izvajati. Že sama enakost imen Veneti jasno namiguje na skupno poreklo, kajti tako stara in nekoč znamenita imena, kot so Veneti, Kelti, Germani in druga, se nikjer ne pojavljajo slučajno. Za profesorja Koncena nikakor ni bil sporen sam obstoj Slovencev oziroma Venetov že v antiki. Kot zelo verjetno in možno je ocenjeval razpršenost in ločitev Slovencev v zelo starih predzgodovinskih časih zaradi nasilnega vdora Keltov v slovenske dežele v srednji Evropi. Kot povezovalni člen med armoriškimi in jadranskimi Veneti je videl Venete ob Bodenskem jezeru, katerega zgornji del se je imenoval tudi Lacus Venetus oziroma Venetsko jezero. Gre za poznejšo deželo Vindelicijo, v kateri so v začetku našega štetja, glede na obstoječe zgodovinske vire, prebivali Vindeliki ali Vindi, kar je še dan danes v nemščini drugo ime oziroma staro ime za Slovence. Veneti so bili pred našim štetjem znani tudi v Mali Aziji, vendar od tam v celoti nikakor niso mogli izhajati Veneti severne Italije, ki so predstavljali precej pomemben narod na Apeninskem polotoku. Veneti v Mali Aziji so predstavljali zgolj drobne, izolirane trgovske kolonije med tamkajšnjimi azijskimi ljudstvi. V pripovedih o prihodu Venetov izpod Troje do ustja Pada sta se združili dve zadevi. Dejanski dogodek, ki je živel v ljudskem spominu samih jadranskih Venetov, da so prišli v Italijo z vzhoda, in domneva Grkov ter Rimljanov, ki so brali Homerja, da so bili Veneti, ki so prišli z vzhoda v Italijo, isti, ki so se borili pod Trojo. Že Homer je zapisal, da je pleme paflagonskih Venetov stanovalo v severni Paflagoniji ob obrežju Pontus Euxinus. Enako pa je trdil tudi Davorin Trstenjak v svojem spisu o plemenski sorodnosti Venetov v Armeniji, Paflagoniji in v Iliriku, kraj Adrije, kraj Baltijskega morja in v Armoriki. Paflagonija se je po njegovem pisanju nahajala na južni obali Črnega morja, kjer je v soseščini moč najti še Mizijo, Bitinijo in Kapadokijo. Vse te pokrajine so v današnji Anatoliji, v Turčiji. Pomponi Mela je navajal Venete med Armenci in Kapadočani, Apoloni pa pod Tibareni v pokrajini virov reke Halisa. Značilno je spet, da najdemo prav v predelih, kjer so živeli armenski Veneti, res slovensko zveneča imena starih mest. Vsekakor so armenski Veneti živeli še vzhodneje od paflagonskih Venetov. Izselitev azijskega dela slovenskega plemena Venetov v Evropo pa bi lahko sovpadala z asirskimi osvajanji med letoma 1200 in 900 pred našim štetjem. To je bilo obdobje, v katerem se je rodilo zgodovinsko življenje Grčije in s katerim so povezana izročila o trojanski vojni. Če bi bili Sloveni nagnjeni k ponosu na svoje prednike in svojo preteklost, kot mnogi drugi narodi, bi lahko cenili to dejstvo, da so bili ljudje slovenskega plemena in pogumno srce njihovega vodje opevani s Homerjem med branilci Troje. V istem obdobju bi lahko v severno Evropo prispeli tudi tisti Sloveni, ki so se premikali vzdolž Karpatskih gora in navzgor po reki Donavi. Ti so lahko odcepili vejo, ki se je usmerila proti jugozahodu v doline vzhodnih Alp pred Julijem Cezarjem imenovanih Venetske Alpe in v severno območje na obeh obalah Jadranskega morja. Alpe v svojem vzhodnem loku niso predstavljale takšne nepremostljive ovire kot severni in zahodni del grebena. Skozi vzhodne Alpe ali Venetske Alpe je dejansko potekala najstarejša pot za invazije v Italijo. Po stališčih filologa in zgodovinarja Gilferdinga že 4 izrazi, ki se nanašajo na stare jadranske Venete, Patavi, Sirmi,
Ne puščajo nikakršnega dvoma o tem, da je bil narod na severovzhodu Italije pod imenom Venetov dejansko narod Slovenov. Ime glavnega mesta v deželi Venetov, Pataviuma oziroma Patavija, je slovensko in je povezano s ptico. Imeni Sirmijo ob Vartskem jezeru in Sirmium med Donavo in Savo pomenita izstopajoče, izbočeno, strmo mesto. Beseda Serm z vsemi različicami, ki označujejo nekaj strmega in izstopajočega, obstaja izključno samo v slovenskem jeziku. Neobičajna latinska beseda exacislare, ki je nastala iz lokalnega slovenskega jezika govorjenega v Ogleju. Izvira iz čisto slovenske besede s pomenom izkazati nespoštovanje, oskrunjenje. Beseda je iz slovenščine prevedena v latinščino, dodana pa sta ji latinski predlog in kočnica, exacislare. Nova tvorba nosi izključno slovenski pečat. Ime otoka trdnjave, poimenovane Grad, Gradež, Gradus, nosi ime, katerega mu je lahko dal samo slovenski narod. Ob ponovnem gibanju slovenskega plemena v 6. stoletju po Kristusu je to takoj začelo prodirati v severovzhodni kot Italije, kjer se deloma ohranja še danes, saj je bilo to območje naseljeno slovenskim plemenom že ob prvem razseljevanju Arijcev v Evropo. Kot smo videli, so bili Veneti veliko več kot le eno od številčnih ljudstev v antični Evropi. Njihova vloga v trgovini z jantarjem, njihova širitev po celini in njihova povezava s slovenskim narodom kažejo, da so bili ključni igralci v zgodovini tega dela sveta. Ko povežemo antične zapise, srednjeveške kronike in imena, ki se pojavljajo po vsej Evropi, dobimo jasno sliko. Ne gre za razdrobljene zgodbe, temveč za eno samo kontinuiteto. Ime se spreminja v zapisu, a ne izgine. Od Venetov in Venedov do kasnejših zapisov Evropa je poznala isto ljudstvo. Vprašanje ni več, ali so Slovenci obstajali, temveč zakaj je bila ta zgodba prekinjena. Zgodovina, kot jo poznamo danes, je le njen del. Preostanek čaka, da ga znova sestavimo. In prav to smo začeli tukaj.